kar dal. Velja. Ok. Nič. Po vseh tehničnih problemih nam je uspel končno stvari spraviti do te točke, da se vidimo. Zdaj pa jaz rad samo en feedback nazaj dobil, če se me sliši, vidi zadosti dobro, da lahko začnemo. Ok, super, hvala za feedbacke. Najprej eno opravičilo za tole dolgo čakanje, v bistvu se je meni prejšnji teden od prehude rabe sesul prenosnik in ker nisem imel možnosti ga kam na servis peljati, sem se sam lotil, zdaj pa psihologi imamo malo omejene kompetence popravljanja porušenega računalnika, tako da sem ga zrihtal, kakor se je dal, pa vidim, da so ene zadeve še vedno ostale. Nevertheless, še enkrat lep pozdrav vsem skupaj, v bistvu na tem današnjem srečanju oziroma na tem današnjem pogovoru o tem, kako ohraniti optimizem pa znižati raven stresa. V bistvu sem tole pripravil za Primorsko univerzo, eno predavanje, ki sem ga pripravil v pretežnem delu že cirka 2 tedna nazaj za eno drugo priložnost in si ga je v bistvu kar precej pretežno učiteljev že ogledali. Tukaj pa danes pravzaprav smo preko Primorske univerze se odločili, da bi še enkrat tistim, ki bi ta tema mogoče zanimala, predstavili. Se pravi, kako ohraniti optimizem, kako znižati raven stresa. Zdaj, ok, vemo, bi mogel biti človek že prav glup pa slep, da ne bi opazil, da je zunaj ena epidemija in da pravzaprav smo naenkrat psihologi postali zelo glasni, iskana roba, praktično so mene vsak dan tam 2, 3, 4 novinarji pokličejo, znanci pokličejo in sprašujejo, kako in kaj narediti, kako se lotiti zadeve, kako si pomagati in tako naprej. In govorimo o marsičem, se pravi, če ste kaj spremljali oziroma če kaj spremljate, moji kolegi, pa tudi jaz, govorimo precej o tesnobi, govorimo o paniki, govorimo o stresu. Vse lepo in prav, ampak mene je pač ena zadeva, ko se pogovarjamo o tem, kako ljudje doživljajo tesnobo, kako jo bodo še več doživljali, če bo tako stanje trajalo še nekaj časa, zakaj se dogaja panika, zakaj imajo nekateri ljudje občutke panike, zakaj doživljamo stres in tako naprej. Si jaz vedno rečem, ok, super, da se o tem pogovarjamo, ampak spet se gremo psihologi ene vrste vodoinštalaterje, se pravi, čakamo, da se nekaj zgodi, čakamo, da ljudje začnejo doživljati tesnobo in potem se pogovarjamo z njimi. Čakamo, da ljudje začnejo kazati znake depresije, se začnemo pogovarjati z njimi. V bistvu se mi zdi, da lahko še veliko več naredimo psihologi za ljudi okrog sebe, hkrati pa tudi vsak človek sam za sebe, če se nehamo ukvarjati samo s kurativo pa samo z zniževanjem stresa tam, kaj je, zniževanjem anksioznosti tam, kaj je. Se pravi, kljub temu, da seveda je treba pomagati ljudem, ki imajo težave, se mi zdi ključno pogovarjati o tem, kaj lahko sami za sebe naredimo, da bi bilo teh težav čim manj. Se pravi, kaj lahko vsak za sebe naredi, da pravzaprav bi čez vse tole, kar se nam dogaja, šel s čim manj težavami, s čim manj stresa, s čim manj nekimi recimo neprijetnimi občutki. Tako da tisto, o čemer se hočem danes pogovarjati, je ene vrste taka psihološka preventiva, ne kurativa, ampak preventiva v tem smislu, kaj lahko naredim za sebe, da ohranjam optimizem, da ostanem čim bolj sproščen, čim manj stresa doživljam in tako naprej. Prva reč, mogoče, zakaj se mi zdi pomemben o tem govoriti, je
Vprašanje, koliko dejansko z tem mojim odnosom do sveta, se pravi, z tem, kako se lotevam, kako interpretiram stvari, ki se dogajajo okrog mene, koliko lahko dejansko vplivam na svojo realnost. Mogoče en tak zanimiv podatek za tiste, ki ga še ne poznate. Z ene novejše študije lansko leto je bila objavljena ena raziskava večja, kjer so zajeli večje število raziskav upravljenih po svetu in sicer v povezavi z zdravjem. Tisti študiji so prišli pravzaprav do ob primerjanju teh različnih raziskav pa podatkov do treh številk, ki so se nekako zluščile ven. Prva številka je bila številka 3, in to je pravzaprav podatek, ki kaže nekje povprečno razliko v večjih raziskavah, upravljenih na različnih koncih sveta, v pričakovani življenjski dobi med ljudmi, ki so izrazito visoko telesno aktivni, se pravi, migajo, telovadijo, in tistimi, ki so razmerno neaktivni, se pravi, več ali manj preležijo popoldneve na kavču. Se pravi, nekako raziskave kažejo, da ljudje, ki so telesno izrazito aktivni, nekako povprečju 3 leta dlje živijo prečno po celem svetu, kot tisti, ki so izrazito pasivni, neaktivni, ne migajo, ne telovadijo. Druga številka, ki je tukaj ven padla, je številka 6,8. To je razlika, ki so jo pokazale različne študije oziroma povprečna razlika v večjih različnih študijah, ko gre za pričakovano življenjsko starost pa primerjavo med kadilci in nekadilci. Se pravi, nekje slabih 7 let v povprečju nekadilci lahko pričakujejo živeti dlje kot redni, strastni in nikoli prekinjeni kadilci. Tista številka, ki je mene tukaj najbolj presenetila, pravzaprav je bila ta zadnja številka v tej raziskavi 7,6 oziroma najvišja med temi številkami. In ta številka je predstavljeno povprečje teh raziskav in sicer govori o razliki v pričakovani življenjski dobi med ljudmi, ki so razmerno ali pa visoko zadovoljni z življenjem, se pravi, se počutijo dobro v svoji koži, imajo nekje občutek enega zadovoljstva, občutek enega smisla, pa na drugi strani ljudi, ki so izrazito nesrečni in se pravzaprav slabo počutijo v svoji lastni koži. Se pravi, sam odnos dejansko je en pomemben dejavnik zdravja. Se pravi, to, kako doživljamo stvari skozi sebe, kako jih interpretiramo, v veliki meri vpliva ne samo na to, kako se počutimo, ampak tudi na naše fizično telesno zdravje. In je mogoče zanimiva reč, da pravzaprav v tem našem svetu pa v zadnjih desetletjih ogromno govorimo o pomenu zdravega življenja, se pravi zdravega življenjskega sloga, telovadbe, miganja, aktivnosti in tako naprej. Zelo veliko govorimo o tem, kako je pomembno, kaj človek da v sebe, se pravi zdrava prehrana, zdrave navade, nekajenje in podobno. Sorazmerno malo pa pravzaprav govorimo o tem, kako pomemben dejavnik zdravega življenja je doživljanje teh prijetnih, pozitivnih občutkov, se pravi zadovoljstva, sreče in tako naprej. To se mi zdi eno pomembno izhodišče za tole naše današnje predavanje. To, kako se jaz počutim v moji koži, v veliki meri vpliva na moje telesno zdravje. Druga stvar, ki se mi zdi pomembna, je pa eno tako staro vprašanje, pravzaprav koliko šteje glava, oziroma koliko dejansko naše misli vplivajo na stvari, ki jih počnemo, in ne samo na stvari, ki jih počnemo, na stvari, ki jih v končni fazi tudi dosežemo. Tukaj se mi je zdelo mogoče kot ena taka zanimiva ilustracija pokazati rezultate enega poskusa, ki ga zadnjih 3 leta mislim, da ne. Prej sem ga precej redno izvajal, praktično vsako leto, 10 let zapored z različnimi skupinami študentov, in praktično vedno se je obnesel se vedno praktično pokazal enak rezultat.
Se pravi, zelo preprosta reč, študente razdelim v 4 skupine. Ena skupina ostane noter v prostoru, 3 skupine grejo ven iz prostora in potem s tisto skupino, ki mi ostane, se pravi, so to moji pomočniki, vzamemo eno žogo, vzamemo en koš za smeti in potem nekaj časa mečemo tisto žogo v koš za smeti, toliko, da najdemo optimalno razdaljo, s katere polovico metov študentje zadanejo v koš. Se pravi, najdemo tisto razdaljo, za katero potem rečemo, da je verjetnost zadetka žoge v koš z razdalje recimo 3 metrov, 50%. Zdaj so pomočniki opravili delo in pokličejo noter prvo skupino študentov. Prvi skupini študentov povem, da jih čaka naloga, metali bodo žogo v koš, vsak bo imel 5 metrov na razpolago. Je pa ta naloga precej težka, zahtevna, ker pravzaprav so pred njimi, ko smo preizkušali od 5 metrov, večina zadela ali nobenega, ali pa enega, se pravi, naloga precej težka. Potem, ko jim to povem, mečejo žogo v koš in potem seveda štejemo njihove zadetke. Ko zmečejo svoje žoge in preštejemo njihove zadetke, pride naslednja skupina. Drugi skupini dam zelo podobno nalogo, se pravi, vsak bo metal žogo v koš, vsak ima na razpolago 5 metrov, pri čemer jim povem, da je v prejšnji skupini da so približno polovico metov študentje zadeli, se pravi 2 ali pa 3 večina zadane od 5 metrov. Zdaj verjetno slutite, kam pa staca boli. Ko oni upravijo in počnemo njihove mete, pride noter tretja skupina. Tretji skupini povem, da je njihova naloga metanje žoge v koš, vsak bo imel 5 metrov. Naloga je pa pravzaprav ena vrste piece of cake, se pravi, res je preprosta, človek mora biti že malo motoričen kreten, da ne zavdane vseh 5 metrov, se pravi, pred njimi so zadeli ali 4 metre ali pa 5 metrov večinoma. In potem spet oni mečejo, jaz pa štejem njihove mete. Zdaj, tista zadeva, ki je najbolj zanimiva, je primerjanje potem rezultatov, primerjava rezultatov med vsemi temi 3 skupinami. Če sledimo statistični verjetnosti, je verjetnost glede na predhodno meritev zadetkov v vsaki skupini 50%. Predpostavka, se pravi, da hipoteza bi bila vsaka od teh 3 skupin, ko zadela 50% približno metov, ki jih bodo zmetali proti košu. Ampak se to ne zgodi. Zgodi se nekaj zanimivega, se pravi, dejansko število zadetih metov v teh 3 skupinah se razlikuje, pa me zanima, če uganete, katera skupina je najbolj uspešna običajno pri tem poskusu. Mirno lahko uporabite tale chat zraven. Me zanima, če je kakšen. Ok, zadnja, tretja. Zaenkrat so stave na tretji skupini. Pa še kdo kakšno željo staviti? Smola. Ok. V bistvu je zanimiva reč ta, da je običajno najbolj uspešna skupina dejansko ta tretja, se pravi tista srednja skupina med temi pravzaprav, ki jih merimo. Prva skupina, se pravi prva od teh poskusnih skupin, dobi pravzaprav nizek cilj. Se pravi, jaz z informacijo, ki jim jo dam, pravzaprav vplivam na njihova pričakovanja. Cilje, ki si jih sami zastavljajo. Pričakovanja v prvi skupini je sorazmerno nizko, verjetnost, da bodo dosegli to pričakovanje pa visoko. Se pravi, zelo hitro dosežejo recimo en zadet met in tisti trenutek, ki zadanejo en met, pravzaprav se zelo hitro vidi, da v tej skupini ni več ene prave motivacije. Se pravi, svoj cilj so že dosegli, svoje pričakovanje so že dosegli, ni več potrebe potem, da bi se, ne vem, koliko prizadevali pri ostalih met.
V zadnji skupini je cilj nastavljen zelo visok, ne, se pravi, pričakovanja so izrazito višje kot tisto, kar pravzaprav statistika pravi, da lahko dosežejo. Zelo hitro se zgodi v tej skupini, da pravzaprav se lotijo zadeve sorazmerno prepričani v svoj uspeh, ne. Pri prvem zgrešenem poskusu se naenkrat začne, če je to prvi met, ne, se enostavno breme takoj zviša, stres poviša, pritisk poviša, to zdaj moram pa res doseči vse ostale, ne, zadetke in je rezultat za voljo tega pritiska pravzaprav slabši, ne. V srednji skupini pravzaprav običajno, približno 20-krat sem ta poskus izvedel in skoraj vedno je rezultat bil zelo podoben, ne, se pravi, srednja skupina je dosegla najvišji dosežek. Razen enkrat, ko sem imel v eni skupin Dušana Hauptmana, ampak to se verjetno nekako ne šteje, ne. Pa res je še nekaj, ne, to so majhne skupine in je verjetnost, če bi delal to v velikih skupinah, na velikih vzorcih, bi se pa ta vzorc še bolj pokazal, ne. Tega pravzaprav nisem zdaj razlagal, zato da bi se pogovarjali o tem, kako pričakovanja vplivajo na naše dosežke. Sorry, dam malo vode. Zdi se mi predvsem pomemben, zato da razumemo, da koliko nam lahko en tak preprost poskus pokaže, da naše predpostavke, naša pričakovanja, se pravi tisto, kar imam v glavi, v veliki meri vplivajo na moje dosežke, moje rezultate, to, kar bom počel, ne. In zdaj, če smo rekli prej, okej, ne, pozitivna naravnanost, se pravi, zdravo je pravzaprav, če so ljudje malo bolj srečni, malo bolj zadovoljni, pa na drugi strani v veliki meri so stvari odvisne, smo zdajle ugotovili, od naših glav oziroma od naših misli, od naših pričakovanj. Se pravi, pridemo potem do zelo preprostega razloga, zakaj sem današnje predavanje takole naslovil. Optimizem je načeloma zdrava življenjska strategija oziroma tista strategija, ki mi daje več možnosti, da čez neke neprijetne stvari, take kot so recimo danes, ne, okrog nas, pridem sorazmerno s čim manj praskami, ne. Se pravi, optimizem dejansko vemo v zadnjih desetletjih, vsaj v zadnjih 20 letih, kar se recimo še več zelo ukvarjamo v psihologiji kot prej, odkar je Martin Seligman izumil pozitivno psihologijo. Vemo, da ima pravzaprav en cel kup pozitivnih korelatov, ne. Se pravi, ljudje, ki so bolj optimistični, imajo v življenju višji občutek nadzora, bolj realistične cilje si postavljajo, manj stresa doživljajo, več zadovoljstva ob različnih uspehih. Načeloma imajo v povprečju več pozitivnih, intimnih, kakovostnih odnosov, njihova pričakovanja so bolj pozitivna, bolj so potrpežljivi, višje samovrednote in tako naprej, ne. Se pravi, cel kup enih sorazmerno res pozitivnih izidov, ne, je povezanih z optimizmom. Se pravi, je to nekaj, na čemer je dobro delati, ne. In druga stvar, ki je zanimiva, je ta, ne, da je pravzaprav že omenjen Martin Seligman, ne. S tem pravzaprav ravno z optimizmom začel, s proučevanjem optimizma postavil temelje pozitivni psihologiji, čeprav je bilo njegovo izhodišče nekje čisto drugje, ne. Seligman je po svoji osnovni profesiji pravzaprav klinični psiholog, ne. Ne samo klinični psiholog, tudi eden od pravzaprav bolj vrhunskih kliničnih psihologov, svoj čas se je ukvarjal predvsem z težavami anksioznimi, z anksioznostjo, depresijo in tako naprej. In je v psihologiji pravzaprav postal znan pred časom, ko je postavil eno svojo teorijo, ki rečemo teorija naučene nemoči, ne. Se pravi, Seligman je v bistvu naučeni nemoči, lahko rečemo po slovensko domače tudi, ne. V bistvu je ugotovil, ne, kako pravzaprav te ponavljajoči se feedbacki, ki jih človek dobiva iz okolja, ne moram narediti nič, da bi spremenil svojo situacijo. Karkoli naredim, mi ne pomaga, da bi se rešil iz ene neugodne situacije. To pravzaprav vodi do tega, da človek v enem trenutku upa,
oziroma se razvije tisto, čemu rečemo naučena nemoč. Ne. Zlokušno v praksi pa to lahko opažamo recimo pri žrtvah nasilja, pri žrtvah trpičenja, pri partnerjih, recimo alkoholikov in tako naprej. Ne. V enem trenutku je Seligman prišel do tega, da pravzaprav se začel sprašovati, če lahko te ponavljajoče negativne informacije iz okolja privedejo do tega mehanizma naučene nemoči, kaj pa pravzaprav bi lahko pomenil, če bi človek bil ves čas ali pa če bi človek konstantno dobival po pozitivne informacije iz okolja in je tako pravzaprav se njegova pot proti pozitivni psihologiji v veliki meri začela in jo je tlakoval z svojo idejo naučenega optimizma. To je ena od njegovih najbolj razvpitih naslov optimizem oziroma naučen optimizem v slovenščini. Se pravi, ne gre samo za to, da je optimizem prava strategija, optimizem je nekaj, kar lahko pravzaprav človek sam pri sebi krepi. To je tisto, kar je verjetno tukaj najboljša novica za vse skupaj. Potem se pa seveda, ko začnemo govoriti o optimizmu, zelo hitro zgodi nekaj, kar se mi je nazadnje zgodilo par tednov nazaj, ko sem predaval eni skupini učiteljic in je rekla ena učiteljica, zelo glasno je rekla, ja, dobro, sej fajn je, da so ljudje optimisti, ampak jaz nisem optimistka in pesimistka, ker sem realistka. In to slišam res ogromno krat. Jaz nisem optimist, jaz nisem pesimist, sem pa realist. Zdaj, kaj pa je pravzaprav, kaj je ta realizem, kaj si ona predstavlja pod tem izrazom, sem se potem pogovarjal s to gospo je rekla, ja, optimisti so včasih razočarani, pesimisti so preveč zaskrbljeni, jaz sem pa realistka, vem, kaj lahko od sveta pričakujem, pa sem zato realistka. Potem sem jo vprašal, če sem rekel, ok, dajva zdaj tako čez palec pogledati. Poskuste mi reči zadnjih 100 dogodkov v vašem življenju, zadnjih 100 izkušenj, ki ste jih imela v življenju, ali je bilo to, ne vem, ura pouka, ali je bila to izkušnja v trgovini, ali je bila to, ne vem, izkušnja pri likanju moževe srajce, ali pa izkušnja s prehodom pa psom na pohod, in tako naprej. Sem rekel, če si predstavljate zadnjih 100, recimo, čez palec vaših izkušenj, koliko teh od vaših zadnjih 100 izkušenj se je pa razpletlo prijetno, pozitivno, ugodno, koliko pa slabše od vaših pričakovanj. Pa je rekla, ok, ja, v glavnem se vse skupaj končalo dobro. Sem rekel, v redu, ampak če se v glavnem vse skupaj dobro konča, kaj je potem realizem? Kaj je potem tista pozicija realista? Rekel, meni se zdi, da pravzaprav, če bi pričakovala, da se stvari dobro razpletejo in so se dobro razpletle, vi temu rečete realizem, ampak to, da pričakujete, da se bodo dobro razpletle, pravzaprav je pa definicija psihološka optimizma. Sem rekel, zdaj zelo vas moram razočarati. Vi pravite, da ste realistka, ampak življenje vam pravi, da bi mogla biti optimistka in zelo verjeten zelo verjeten, je optimizem bolj, vsaj za veliko večino ljudi, bolj realna pozicija gledanja na prihodnost pa pričakovanja prihodnjih dogodkov, ker se nam načeloma v življenju zgodijo stvari, ki so pretežno večkrat pozitivne kot negativne. Vsaj za večino ljudi to velja. Se pravi, pravzaprav je za veliko večino ljudi realistična pozicija biti optimist. Mi smo tako končala tisto debato. Se pravi, kaj je optimizem, kaj je pesimizem, si nekako predstavljamo zelo preprosto. Zelo hitro, ko začnemo v teh stvarih, se nam zgodi pa še nekaj, se pravi, ta predpostavka, optimizem je nekaj dobrega, pesimizem je pa nekaj slabega. Je treba reči zelo hitro, da to pravzaprav je tako precej neustrezno posploševanje. Seveda je v življenju, smo rekli prej, optimizem v cel kupenih pozitivnih korelatov, ampak evolucijsko gledano je pa pravzaprav to, da so
naši predniki imeli to zmožnost biti pozorni na negativne dogodke, na negativna čustva, predpostavljati, da so stvari lahko tudi nevarne, ne, je seveda našim prednikom pomagali preživeti. Ne. Se pravi, če si predstavljate dva naša prednika, ki sta šla v hvosto loviti mamute, pa se je zatavala sta v gozdu, mamutka ni bilo nikjer, počasi se je začela tema spuščati, deževati je začel hladil se in sta prišla do ene jame. Optimist, ne, bila sta pa optimist, pa pesimist, seveda. Ne, optimist je rekel, ok, super, lej, jama je, krasno je, gremo noter, tale jama je rešitev vseh najnih problemov. Ne, pesimist, ne, bi pa rekel, v redu, ne, ampak tale jama zgleda super, ne, ampak kaj pa, če je noter kakšna zverina in tako naprej, da ima kakšen kamen noter vršt ali pa eno baklo, pa malo potovč, da vidva, kaj se zgodi. In zelo velika verjetnost je, ne, da pravzaprav je ta pesimističen prednik imel verjetno več možnosti svoje gene prenesti v naslednje rodove, kot izraziti. Se pravi, pesimizem je nekaj, kar človeško vrsto, ali pa ta previdnost, ne, kaj rečemo, kot je tak zdrav pesimizem, obramben pesimizem, ne, je nekaj, kar je našim prednikom pomagali preživeti. Tudi študije, ne, psihiatrov, psihologov, nevroznanstvenikov kažejo pravzaprav, da odrasli ljudje z zdravo mero obrambenega pesimizma običajno živijo lahko dlje in bolj zdravo, pri čemer pa seveda nekako se je treba paziti temu, ne, da bi pravzaprav pesimizem začeli razumeti kot pa tisti izrazito produktiven življenjski slog. Ne. Ena tak recimo primer, ne, te izrazite pesimistične pristranosti lahko danes vidimo pri pojavu helikopterskega starševstva. Ne. To so tiste mame, ki pravzaprav v skrbi, da se je otroku lahko ogromno enih stvari zgodi, ne, povsod prežijo nevarnost in tako naprej. Ves čas, ko helikopter nekako lebdijo gor nad tem otrokom in skrbijo, da pravočasno umaknejo vse morebitne grožnje, vse morebitne nevarnosti in tako naprej. Tudi tiste, ki so seveda samo namišljene, ne, seveda raziskave kažejo, da otroci iskajo, ko so deležni takega helikopterskega starševstva, pridejo čez otroštvo in razvijajo dosti manj ustvarjalnih potencialov, šibkejši so v smislu osebne trdnosti, manj nagnjeni k tveganju, manj nagnjeni k vztrajnosti in tako naprej. Tako da nekako pravijo, ne, če gledamo študije, da pravzaprav obstaja neko zdravo razmerje med tem, čemu rečemo strateški optimizem, obramben pesimizem oziroma previdnost. Absolutno je smiselno nekako oziroma optimalna mešanca obojega, pri čemer je optimizem nekako naj bi prevladoval. Zakaj je to pomembno, ne? Še posebej v takšnem času, kot se nam danes dogaja, v času te aktualne pandemije oziroma epidemije, samousamitve ukrepov, pravzaprav, ki jih imamo danes na sebe. Ker se nam zelo hitro lahko začne dogajati ena zadeva, ki pravzaprav zelo spominja na en začaran krog, na eno shemo tega začaranega kroga, ki ga v psihologiji dobro poznamo. Če si predstavljate tole situacijo danes, neprijetni dogodki so okrog nas, je neka pravzaprav epidemija, se pravi, obstaja neka zdravstvena grožnja, na drugi strani je cel kup vprašanj za naenkrat povezanih z eksistencialnimi problemi, ljudje so ostali nekateri doma, nekateri so ostali brez dela, kako bo splačal naslednji mesec, kako bo z delom naslednji mesec, kako bo splačal čez 2 meseca, 3 mesece in tako naprej, kako bo skrbiti in tako dalje. Se pravi, nekaj teh neprijetnih dogodkov naenkrat se nakopiči in ko se začne pri človeku nakopičati neprijetni dogodki, enostavno pride do tega, se opravičujem, dobro, sključek prej telefon. Začne človek naravno tisto svojo kapaciteto optimizma rahlo izgubljati. Se pravi, te kopičenje neprijetnih
dogodkov vpliva na to, da se začne krhati ta naravni optimizem ali pa ta optimistična pristranost pri človeku in začnemo vrteti tiste negativne misli. Ne? Se pravi, zaznavamo sebe, zaznavamo okolje, zaznavamo prihodnost pretežno v negativni luči oziroma fokus se usmeri, začnejo se enostavno te neprijetne misli v tej meri vsiljevati, da se jim ne moramo več izogniti. Pomanjkanje optimizma pa pravzaprav človeka spet usmerja oziroma fokusira na to, da je še bolj pozoren na neprijetne informacije, negativne informacije, še več išče teh dražljajev, ki pravzaprav potrjujejo v bistvu to trenutno percepcijo. Ne? Na ta način pomanjkanje optimizma pravzaprav usmerja tudi prihodne misli, prihodne interpretacije. Ne? Sem nekaj takega pravzaprav doživel par let nazaj, oziroma že kar vrsto let nazaj, ko je moj otrok, se pravi moj starejši sin, precej resno zbolel. Ne? V enem trenutku sem se z ženo soočila s tem, da je otrok bolan, da se nekaj dogaja z njim, hkrati pa nismo imeli zelo jasnega odgovora, kaj se dogaja. Ne? Se pravi, ena tista negotovost. To pravzaprav je negotovost v sedanji situaciji. Ne? Tisti negotovosti, ne, kaj bo, kaj se dogaja, pravzaprav kaj se bo dogajalo, kakšna je prognoza in tako naprej. Sva seveda naredila tisto, kar naredi vsak starš v takih situaciji, se pravi, vrgla sva se na internet, na Google, začela iskati informacije, podobne primere in tako naprej. Ne. Vsi tisti, ki ste kdaj bili v takih situaciji, seveda veste, ne, ko pravzaprav človek začne iskati informacije, postane, je čustveno izrazit involviran, ne, je slabše, kot so informacije, bolj, ko so ogrožujoče, bolj, ko so katastrofične, bolj te prizadenejo, bolj jih opaziš in naenkrat po ene dveh dneh smo ugotovili, da pravzaprav to nikamor več ne pelje. Se pravi, opažala sva dobesedno ta pristranost, ne, fokus zgolj sem še na tisto neprijetno, negativno in sva preprosto morala ta krog zaradi enostavno prepoznanga tega, ne, vedno bolj kritičnega, vedno bolj zaskrbljenega odnosa, ne, prekiniti. Se pravi, to pravzaprav pelje v to, da se kritičnost skrbi krepijo, ne, in na koncu začnejo pravzaprav pesimistične misli, trajalo bo še ne vem koliko časa, tudi potem, ko se bodo enkrat te ukrepi sprostili, ne, pa se lahko zgodi nov vrh epidemije, pa bo spet tako naprej, pa bomo spet mogli biti zaprti, Bog ve, kdaj bom dobil naslednjo službo in tako naprej. Ne. Prej sem rekel, da ta shema pravzaprav shema, ki jo v psihologiji sorazmerno dobro poznamo, ker je to shema, ki vodi v depresijo. Ne. Zdaj pa, če želim jaz pravzaprav to reč presekati, ne, če hočem ta začaran krog presekati, pa vendarle ne lahko naredim marsikaj za sebe. Prva reč, ki jo absolutno lahko naredim za sebe, je to, da pravzaprav vplivam na to, koliko sem izpostavljen neprijetnim informacijam, koliko sem izpostavljen negativnim informacijam in tako naprej. Ne. Prva reč, ki jo lahko v tem trenutku vsak naredi za sebe, ali pa ki jo je marsikdo naredil v prvem, drugem tednu, potem, ko so se ukrepi začela, ne, je bila, poznam množico ljudi, ki so samoiniciativno pa intuitivno v enem trenutku se odklopili od interneta, ker so ugotovili, da pravzaprav v tistem času, ko so ves čas spremljali nervozno vse informacije od sebe, koliko je zbolel, koliko ljudi je umrl, kakšna je krivulja v Italiji, kakšna je krivulja v Španiji, kaj ne se še groznega čaka. Ne. Ko se to začne pravzaprav kopičati, je hitro tega preveč. Ne. Se pravi, te stvari, ne. Jaz lahko aktivno vplivam na to, koliko sem izpostavljen neprijetnim informacijam, negativnim informacijam, hkrati pa lahko ogromno naredim za to, da poskušam eno ravnovesje med informacijami, ki sem jih izpostavljen, zbalansirati. Ne. Se pravi, če iz okolja prihaja množica nekih neprijetnih, negativnih informacij, lahko maksimalno dobro za sebe naredim
če poskušam to zbalansirati na ta način, da pravzaprav aktivno iščem pozitivne stvari, ne. Se pravi, na ta način na eni strani z filtriranjem negativnih informacij in hkrati z balansiranjem s pozitivnimi lahko to izpostavljenost negativnim dogodkom oziroma negativnim informacijam precej zmanjšuje. Druga reč, ki jo lahko naredim, je seveda presekanje teh negativnih misli. Se pravi, ko ugotovim, da pravzaprav ves čas vrtim pa se v glavi ene neprijetne misli, da se mi nenehno pojavljajo te neprijetne misli. Lahko nekaj naredim. Naši možgani so sila zapleten organ, zelo kompleksen organ. Po drugi strani so pa pravzaprav organ, ki je naravnan, pa ga je evolucija naravnala, tako da pravzaprav ne morajo biti maksimalno fokusirani na veliko število različnih operacij. Se pravi, tisti ljudje, ki pravzaprav so prepričani, da obvladajo multitasking, da lahko hkrati počnejo več stvari naenkrat. Zelo verjetno sicer lahko počnejo več stvari naenkrat, ampak nobene pa res optimalno fokusirani. Mogoče vsaj tak primer, ki ga dostikrat uporabljam tukaj za tiste, ki ste smučarji, pa bo mogoče bolj domač. Se pravi, če se jaz znajdem na vrh ene zahtevne smučarske proge, recimo na vrh ene črne proge, in če imam polno glavo enih neprijetnih stvari, ki so se mi zgodile včeraj, pa ne vem, sem imel s sodelavci, kakršnokoli, tisti trenutek, ko se bom spustil po tej črni progi, bodo moji možgani naredili zelo preprosto stvar. Šli bodo v survival mode, ukvarjali se bodo izključno s tisto stvarjo, ki je pred mano, za strmino, in v tistem trenutku bodo tiste neprijetne misli šle po drugi plan. Na ta način pravzaprav lahko z enim fokusiranim izrinjanjem tega neprijetnega kar nekaj naredimo za sebe. Se pravi, ena od preprostih, o katerih je govoril že Seligman, je preprosto to, da poskušamo takrat, ko ugotovimo, da se nam vrtijo te negativne neprijetne misli v glavi, enostavno poskušamo sprožiti in razmišljati o bolj pozitivnih rečeh okrog sebe, bolj pozitivnih stvarih, ki smo jih videli. Malo kasneje bom imel tako konkretno tehniko opisal. In na ta način, če to pravzaprav zbalansiram, količino informacij oziroma ravnovesje med neprijetnimi, bolj prijetnimi informacijami, se pravi tistimi stvarmi, ki me bolj sproščajo, če v bistvu presekam te ponavljajoče neprijetne misli, ruminiranje v njih tako naprej, lahko v veliki meri vplivam na moje prihodnje misli, interpretacije stvari, ki se bodo dogajale. Na ta način pravzaprav lahko ohranjam tisti optimizem, ki bi bil sicer lahko precej ogrožen, če se ves čas okrog mene vrtijo samo neprijetne informacije, neprijetne stvari. Hkrati pa s tem, ko pravzaprav delam nekaj na sebi, ko delam nekaj za sebe, skrbim za to, da ohranjam tak bolj sproščen, optimističen odnos do sveta, v veliki meri vplivam tudi na ljudi okrog sebe, ker nisem vendarle nekaj, kar je socialno nalezljivo. Se pravi, vsaj na tiste ljudi, ki so v moji neposrednji okolici, lahko na ta način precej pozitivno. Zdaj, kaj še lahko naredim, oziroma kaj še lahko naredim, da pravzaprav čim bolj zmanjšam tisto stopnjo stresa, ki ga doživljam v taki situaciji, ki je danes. Prva reč, ki je seveda ta, da omejim stresorje, ki sem jih podvržen. Omejim stresorje, ki sem jih podvržen, vseh ne morem. Marsikaterega pa lahko. Eden od ključnih stresorjev oziroma ena od stvari, ki smo jim bili vsi izpostavljeni oziroma smo jim še vedno, so takile, so
različni naslovi, s katerimi na spletnih forumih vabijo čim več klikov, se pravi črni scenarij, koliko smrtnih žrtev bo zahteval koronavirus in tako naprej. Če ves čas človek to bere, se za božjo voljo mora res biti malo paničen pa nenehno pod stresom. Se pravi, prva reč, ki jo lahko naredim, je ta, da se odklopim čim bolj stran od vsaj tistih družbenih omrežij, pa vsaj tistih spletnih portalov, ki izrazito skrbijo za to, da zvišujejo raven stresa med ljudmi oziroma zbirajo klike z katastrofičnimi napovedmi, z napovedovanjem ne vem kakšnih katastrof, kataklizmov in tako naprej. To je ena stvar. Druga stvar, ki jo lahko naredim seveda za sebe, je to, da se ukvarjam s tistimi stvarmi, ki me sprostijo. Se pravi, čim več časa za stvari, ki me sprostijo, za stvari, ki mi sprožajo ene prijetne, pozitivne občutke, se pravi, ali je to ali je to petje pod dušem, ali je to karkoli drugega, pravzaprav kar rad počnem in pri čemer se dobro počutim, ali je to pekanje, ali je to delovno vrt, ali je to sprehod psa, ali je to pogovor z nekom v živo ali pa po telefonu. Se pravi, cel kup stvari je pravzaprav, ki jih lahko počnemo, zato da znižujemo raven stresa v takih situaciji, ki je danes pri sebi. Ohranjati stike s pomembnimi ljudmi je ena od najbolj pomembnih reči, ki jih lahko naredimo za sebe. Se pravi, kljub temu, da smo v eni samoosamitvi, lahko delamo maksimalno, zato da ostajamo čim bolj povezani, se pravi, uporabljamo čim več pač druge možnosti za povezovanje, hkrati pa čim več kakovostnega časa preživimo s tistimi ljudmi, s katerimi smo skupaj. Ena od stvari, ki jih seveda vsi psihologi, na katere vsi psihologi več ali manj opozarjajo, to ohranjanje dnevne rutine. Se pravi, del tiste redne rutine, nam je sicer šel rakom žvižgati v temle času, ampak vsaj v tistem času, oziroma vsaj znotraj tega, kar počnemo, določene rutine ohranjati je pa zelo pomembno. Še posebej recimo pomembno pri tistih ljudeh, ki imajo mogoče, ki še nimajo mogoče toliko razvitih mehanizmov za samonadzor. Tukaj mislim predvsem otroke. Se pravi, predvsem pri otrocih šolskih in mladostnih je zelo pomembno, da pravzaprav poskušamo to, da je na eni strani tista dnevna rutina, se pravi, vstajanje, šola, popoldanske dejavnosti, delo za šolo in tako naprej, da se je ta rutina podrla, je treba čim bolj to rutino, pomanjkanje tega nadomestiti s drugim. To ne pomeni, kar sem prej rekel, da pravzaprav je treba da se je treba odklopiti stran od vseh virov informacij. Se v končni fazi je zelo pomemben v takšnih časih, kot so danes, da vemo, kaj se dogaja, da smo seznanjeni s stvarmi. Mogoče je smiselno omejiti čas, ko pravzaprav se ukvarjam z spremljanjem, kaj se dogaja z koronavirusom, kaj se dogaja z vladnimi ukrepi, kaj se dogaja z vsemi rečmi okrog sebe, pa predvsem, ko pravzaprav iščem po spletu, poskušam čim bolj usmeriti svojo pozornost na iskanje pozitivnih novic, pozitivnih informacij na ta način, kako smo rekli prej, ne balansirati to ravnovesje med enimi in drugimi. Ena od stvari, ki izrazito pomaga premagovati stres v takšnih situacijah, kot danes je humor. Mislim, da se na Saziji že začel takoj po štartu epidemije, po ukrepov zbirati šale in vice na račun koronavirusa. Humor je vedno bil eden od najbolj optimalnih ventilov za spraviti anksioznost, tesnobo, frustracije iz sebe oziroma razbremeniti se teh neprijetnih občutkov, pa predvsem, če se le da čim več biti v naravi. Posebej za ljudi,
ki so bolj osamljeni, se pravi, ko so bili že prej osamljeni, je pomemben, ne, ohranjanje stikov z drugimi, pa če ne gre drugače, oziroma ne, če ne gre drugače, en od pomembnih virov oksitocina pa ostalih hormonov, ki so povezani z občutki pomirjenosti, sreče, lahko predstavljajo tudi konec koncev živali, vsaj za tiste, ki imajo iz sebe. Ne. Tako da se kar nekaj narediti. Ne. Ena od stvari, s katerimi se predvsej ukvarjam, je ta Seligmanov model PERMA, ki pravzaprav je po mojem tudi v takšnih situacijah precej primeren za uporabo ali pa aplikacijo v vsakdanjem življenju. Ne. Se pravi, ta Seligmanov model, PERMA model, ne govori pravzaprav tem, kaj so temelji dobrega počutja, ne, tega, čemu rečemo psihično blagostanje. Ne. Se pravi, temelji tega, da se počutim dobro v svoji koži, da sem zadovoljen, da sem srečen in tako naprej. Ne. Ta pravzaprav model, ne, govori zelo preprosto o tem, ne, da so eden od prvih teh 5 stebrov dobrega počutja daleč najbolj pomemben med vsemi ravno odnosi. Se pravi, kakovost medosebnih odnosov, kakovost odnosov, ki jih imamo z ljudmi. In je to ravno tista reč, ki jo mogoče v teh dneh še toliko bolj opažamo. Koliko pravzaprav so nam tisti odnosi, pa način izražanja odnosov, ki smo ga bili prej vajeni in se nam je zdel samoumeven, kako ga pravzaprav danes pogrešamo. Jaz včasih s študenti počnem eno tako preprosto vajo, ne, v bistvu jim dam za en teden domačo nalogo, da vsak dan vsaj enemu človeku rečejo, rad te imam, ne, recimo je priporočilo, ne reči tistemu, ki mu tako že vsak dan to poveš. Ne. Se pravi, poiskati nekoga, ki mu ne poveš vsak dan, pa mu to povedati. Ne. Ko se pol pogovarjamo kasneje, ne, o izkušnjah oziroma občutkih, ob tem, ko to počnejo, ne, se praktično vedno pokaže, ne, da je to ena taka prijetna reč, ki je včasih, za katero se včasih ne vzamemo čas, pa zelo hitro študenti ugotovijo, da pravzaprav večkrat, ko ljudem okrog sebe povejo, kakšni so njihovi občutki do njih, ne, kaj čutijo do njih, več dobijo tudi nazaj feedback, oziroma večkrat ta bumerang nazaj. Ne. Večkrat, ko rečeš ljudem okrog sebe, da jih imaš rad, več ljudi tebi pove, da te imajo radi, pa seveda je pomembno, ne, da je to iskreno, ne, se pravi, da ne hodimo kar okrog ulici, kogarkoli srečamo, rečemo nekaj prijetnega in ljudem, se pravi, važno je, da vemo, do katerih res tako čutimo. Ne. Druga reč, ki jo včasih počnemo študenti, je ena reč, včasih tudi študentom sred predavanja rečem, da se malo ustavijo in pomislijo na nekoga, ki so mu v življenju za nekaj hvaležni. Ne. Potem jim dam, ko seveda vejo, kdo je ta oseba, oziroma ko imajo pred očmi nekoga, ne, ki so mu hvaležni za neko stvar v življenju, razdelim liste papirja in rečem, da ne napišejo preprosto, se vzamejo 10-15 minut časa in napišejo eno pismo tej osebi. Ne. Potem, ko končajo, ne, in povem, sugeriram, ne, da naj ta dan, če imajo le priliko, ne, pravzaprav to, kar so napisali tej osebi, tudi povejo, ali z oči v oči, ali po telefonu, ali kakorkoli drugače. Tega ne naredijo sicer vsi, ampak tisti, ki naredijo, pa običajno pravijo, da je to ena taka tudi prijetna pa močna izkušnja, ne, ob kateri se pravzaprav krepijo, ne, odnosi. Ne. Se pravi, tako kot sem rekel prej, ne, Seligmanov model zelo jasno pravi, da so odnosi tista najbolj pomemben temelj tega, čemu rečemo recimo good life, dobro življenje, psihično blagostanje, dobro počutje v svoji lastni koži. Pa pravzaprav si včasih premalo časa vzamemo zanje. Ne. Drugi steber so prijetni občutki, prijetna čustva, ne, se pravi ravno to, o čemer smo tudi že govorili. Ne.
Pomembno je pravzaprav, da imam čim več virov, čim več stvari početi, ki so pravzaprav vir prijetnih občutkov, prijetnih čustev za človeka. Se pravi, da se čim več ukvarjam s stvarmi, ki me sproščajo, ki jih rad počnem, da si vzamem čas za hobije, za stvari, ki me veselijo, od katerih doživljam recimo tisto, čemur rečemo, pravzaprav biti zadovoljen, biti srečen. Tako da to je ta drug temelj, eno tako preprosto orodje, ki ga lahko vsak doma preizkusi, je zvečer, se temu reče, pri prijetne stvari. Se pravi, zvečer, ko gremo spat, preden zaspimo, se poskušamo spomniti 3 dobrih stvari, ki so se dan zgodile. Se pravi, prijetnih, dobrih, pozitivnih, ali je to, ne vem, petil, ki sem ga videl na travniku, ali je to ptič, ki sem ga slišal, ampak bistveno je, da poslušamo te občutke, ki smo jih takrat doživljali, čim bolj podoživeli. Ne samo spomniti se, videl sem, slišal sem, podoživeti tiste občutke, ki so se mi takrat dogajali, ki sem jih takrat doživljal. To pravzaprav je ena taka zelo preprosta vaja človečnosti. Tretji steber Seligmanovega modela PERMA je angažiranost, se pravi čim več energije in čim več fokusa, čim več časa nameniti stvarem, pri katerih dejansko sem maksimalno angažiran in jih počnem z užitkom, z veseljem. To je tisto, čemu se Mihael reče flow. Se pravi, stvari, ki pravzaprav so samo za mene vir takega zadovoljstva in užitka, da ko nekaj počnem, preprosto zgubim občutek za čas, zgubim občutek za druge stvari, ker je to početje samo po sebi to zadovoljujoče. Ena taka reč, ko jo lahko naredim, pravzaprav za sebe, je to, da si poskušam vizualizirati oziroma razmišljati o tem, kaj pravzaprav so stvari, ki jih največ počnem, stvari, pri katerih najbolj uživam, pa hkrati mogoče tudi tiste, ki jih premalo ali pa jim namenjam premalo energije, premalo časa. Četrti steber tega modela je smisel, se pravi tisto, s čimer se je že Viktor Frankl ukvarjal, pravzaprav je poudarjal, da volja po smislu, težnja po smislu, eno od najpomembnejših človekovih vplivov, kar v skladu s čimer pravzaprav psihologi ugotavljamo, da so ljudje, ki imajo v življenju nek občutek smisla, veliko bolj zadovoljni, veliko bolj optimalno uspešni, kot pa tega občutka. Pri čemer absolutno ne gre za to, da bi poskušali komorkoli sugerirati, kaj naj bo tisto, ali pa ki iskati smisel. Bistveno je, da pravzaprav ga človek sam nekako prepozna, najde v stvareh, ki jih počne. Lahko tudi skozi neko samo spraševanje, kaj pravzaprav so tiste stvari v življenju, ki so mi najbolj pomembne, kaj bi počel, če bi dobil en čas, ki bi ga lahko uporabil za karkoli, kako bi si želel, da me pravzaprav ljudje pomembne. Peti steber tega dobrega življenja oziroma psihičnega blagostanja so pa dosežki. Tiste male, ne govorimo o svetovnih rekordih, pa stvarih, ki jih dolgo dosežek, pa se z njimi zapiše med nesmrtne, ampak enostavno so tisti drobni vsakdanji dosežki, ki je dobro včasih uzavestiti že zato, da rečemo, ok, se nekaj so pa danes dobro naredil, tole mi je pa danes dobro. Tukaj imamo Slovenci, se mi zdi, precej velike težave, ker enostavno se mi zdi nekje v teh naših modelih kulturnih občutek pohvaliti samega sebe za nekaj ali pa izpostaviti nekaj, kar mi je dobro uspel, razumemo že kaj ene vrste znak narcisizma in nekaj sramotnega. Včasih se malo knecam, pa se pogovarjam z ljudmi, ko se predavam o tem, kolikrat pravzaprav človek, kolikrat pa jih vprašam, kolikrat pa pridete domov, konec dneva ali pa zvečer se postavite pred ogledalo in se potočete tako kot Tarzan, koliko se, am I good or am I good? Se pravi, kaj mi je danes dobro rado, sem zadovoljen s stvarmi, ki sem jih danes uspel narediti, in to je pravzaprav nekaj, česar Slovenci ne znamo početi, in bi bilo dobro, da bi
mogoče včasih pa si vzeli malo več časa za eno refleksijo na stvari, ki jih počnemo in za en občutek zadovoljstva tistih drobnih, majhnih stvareh, ki nam uspevajo. Se pravi, v končni fazi že lahko ena taka navada, da se konc dneva malo pogovorimo samo s sabo, kaj pravzaprav smo danes dobrega naredili, kaj mi je dobro rado, kaj novega sem se danes. Tako da tukaj nekako sem počasi prišel zdaj do konca tele vsebine oziroma tele pripravljene predloge. Hotel sem pravzaprav še nekaj virov vam dati za naprej, pa za tiste, ki vas mogoče ta ideja pozitivne psihologije, krepitve optimizma, krepitve pozitivnih človekovih potencialov malo bolj potegne. Nekaj let nazaj sem tole spletno stran oziroma tale portal ABCDES odprl in poskušal na njem zbrati čim več informacij povezanih z pozitivno psihologijo oziroma s temi vsebinami, o katerih sem danes govoril. V prvi vrsti je sicer namenjena učiteljem, vzgojiteljem, ampak so stvari gor dosti univerzalne, da lahko praktično vsak najde kaj za sebe. Tako da mirno uporabljajte, surfajte, iščite in si poskušajte pomagati, če vam kaj koristnega tukaj najdete. Ne se ustrašiti, če slučajno odprete zavihek s priročniki, da se vam odpre eno takole okno za logirati. Noben vam ne bo nič zaračunal, nič se vam ne bo zgodilo. Tole je namenjeno v bistvu temu, da približno spremljamo, koliko učiteljev oziroma ostalih ta gradiva uporablja, ker so tam priročniki z različnimi nalogami, delavnicami za v bistvu uporabo lahko z otroki, z manjšimi skupinami, večjimi skupinami in marsikaj je pa pravzaprav stvari, ki jih lahko človek sam za sebe uporabi. Tako da logirate se zelo preprost z svojim mailom, zmislite si eno geslo in ga od takrat naprej uporabljate in je to. Potem mogoče malo v povezavi s tole reči, o katerih sem danes govoril, se pravi z optimizmom. Par tednov nazaj, ko se je vsa zgodba okrog koronavirusa začela, sem bil tako sit vseh katastrofičnih informacij, napovedi in bombardiranja na različnih spletnih portalih z različnimi negativnimi vsebinami, da sem se odločil in odprl eno Facebook skupino, ki je namenjena temu, da si delimo izključno prijetne pa pozitivne novice, pa kaj simpatičnega, pozitivnega in navdihujočega, se pravi, tale Facebook skupina v samo virusne sebe je nastala. Če želite, lahko mirno klikate gor, lahko se pa tudi vključite. Tole je ena od takih reči, ki smo si jo tam delili oziroma jo objavljajo tam prisotni. Kar nekaj koristnih reči, ki jih lahko uporabimo pravzaprav v tem času, zato da se počutimo malo bolj v svoji koži ali pa da se malo manj ukvarjamo z vsem negativnim pa stresom. Vsake toliko časa pa še na svojem blogu napišem kakšno reč o pozitivni psihologiji ali pa čem drugem, če vas slučajno zanima. Sicer je pa takole, zelo preprosta reč ali pa zelo preprost recept čez palec, kako pravzaprav ohranjati optimizem pa zniževati raven stresa v takih časih, ki so danes predvsem čim več energije pa časa porabiti za tiste ljudi, ki jih imate radi in za stvari, ki vas sproščajo in da ste na ta način pravzaprav naredili največ za sebe. Dejansko je pa to, kako se bomo počutili v tem času in kako s kakšnimi izkušnjami bomo potem šli čez vse skupaj pa v največji meri odvisno od nas samih. Se pravi, ogromno lahko vsak za sebe naredi, zato da se bo počutil boljše v tem času.
Če pa seveda, ne, tako kot sem rekel že na začetku, se zgodi, da začnem čutiti določeno stopnjo tesnobe, ki je tako neprijetno, da enostavno je težko pendlam. Če se počutim neprijetno, če sem pod stresom, če ni prijetno, dobro, v moji koži v enem trenutku pa absolutno obstaja kar nekaj teh telefonskih številk, kjer pravzaprav zdaj lahko sorazmerno hiter psihološka podpora in številke. Sicer je pa to nekako tisto, kar sem si za danes zadal kot vsebino tega današnjega pogovora ali tega današnjega druženja. Hvala za vztrajanje, še enkrat se opravičujem za tiste tehnične težave na samem začetku. Sicer pa, če imate kakršnakoli vprašanja, lahko zdaj še nekaj ostanem, če bi to želel še kaj komentirati, pa kaj zapisati v temle chatu. Sicer se pa prav lepo imejte, bodite fajn, pa izkoristite še tole sonce, ki je tukajle zunaj in zunaj je lepo, ne. Bodite čim bolj optimistični, zdravi in bomo vsi skupaj najbolj čim bolj brez nekih resnih fraz, ki čez vse, kar se zdaj ne dogaja.